vidva sta pa že skoraj pripravljena na smučanje. A preverimo, kako sta oblečena. Ja. Smučarsko perilo je. Če na ramence poravnamo. Zapremo bundico. Hlače potegnemo čez pancerje. Tako. Evo, petka. Pa ti, da vidimo, kaj si pa ti uspečil. Aha, dejva tole bundico dol. Oj, oj. Tole pa morava trpeti gora, ne? Da ne boš hlad zgubil nad smučanjem. Tako, dajva spod bundico gor. Desna roka. Super. Še leva roka. Še leva roka. Ja, ti bi lahko bila moja pomočnica. Kapuca je v redu. A šla je roka čez? Ja. Je. A si še prstke zatakne. Tako. Jaz ti bom pa kar... A takole si mi daš. Ja, točno tako, da te sploh ne zebe, ko greš na čaj. Evo, danes je mečkan bolj toplo. Petka, tako da bo v redu. Če bi bilo pa bolj hladno, bi dala pa še en puloverček spodaj, pa bi bila oblečena. Kaj čebula? Najbolj praktično je, če otroke oblečete po sistemu čebule. To pomeni, da jim daste pod bundico več slojev. Recimo začnete s smučarskim perilom, s perilom po potrebi dodate še kakšno jopco, če je majčkan bolj hladno in se prilagajate vremenskim razmeram.